Lepo zdrav iz Music Maxa. Predstavili vam bomo novo mini core serijo New X pedalov. Omenili bomo šest modelov iz sicer Monterey Vibe. Zvok vintage uni vibe efekta, kot ga lahko slišite na albumu Band of Gypsies Jimmyja Hendrixa ali pa pri skladbah Robina Trauerja. Potem je tu Tubeman Overdrive. Predstavljajte si zvok vintage kitarskega ovečevalca na elektronke pri glasnosti, kjer zvok že doseže rahlo do srednjo distorzijo. To pa v klasičen blues in rock zvok. Brownie Distortion je že bolj območje distorzije klasičnih britanskih ovečevalcev na elektronke, seže pa od srednje do vroče distorzije. Rivulet Chorus. Analogni chorus zvok. Preko USB priključka si lahko s spleta prenesete chorus zvok iz vašega priljubljenega obdobja. 70-ta, 80-ta ali pa modern chorus zvok. Naslednje je Consequent Digital Delay. Izberete lahko med dvema načinoma. Groove je multi-delay ali pa regular, topov in hkrati namenoma definiran delay. Ne nazadnje še Oceanic Digital Reverb. Room, hall ali celo popolnoma vesoljski odmev. Vsi ti zvoki so vam na voljo preprosto z obračanjem enega samega gumba. S pridržanjem nožne stopalke boste aktivirali zeleno kontrolno lučko, kar spremeni funkcijo decay gumba v mix kontrolo med suhim in efektiranim zvokom. Minicore pedali omogočajo true bypass, vezavo signala, vsi razen overdrive in distortiona pa omogočajo še izbiro opcije buffer vezave, odvisno od vaših potreb. Če želite videti več predstavitev iz Music Maxa, se naročite na naš YouTube kanal.